Слышимо? Якар, изволите. Я, Дорица из Котлин. Госпа Дорица или Зорица? Я Дорица. Госпа Дорица, изволите. А видите, я вас припущу. Я мам. Я послушам. Я имам болечине в прси, обкакем напору. И дала сам прегледен все скос, и за сърце ни, и мене, видно ме пач боли. И би ми прав, рада би ведла, че би ми лахко то помагали. Ова за тренутно боли, госпа Дорица? Я ме мало боли, кер об дотику ме боли, ту равно мед прси. Госпа Дорица, я се оправичувам, да сам змотила вајм поговор, я вас само просила, че лахко мало утишате ваш телевизијски спремник, да бомо больше слишали. Ја, окей. Да вам во Борис лаже помагал. Изволи, Борис. Ја, хвала. Лахко? Ја, просим. Изволите. Гледате, госпа. Ви знае, не обчутите болечине, че се не примете, не? Ја, не. Че па се примете, па боли? Ја ме боли, кер па об напору, че ходим, сам зај не ходим, а не? Не, зај па че гремам само то, кар масте, не? Но, просим, да видим. Добро, зај се не стискате? Не. Не? Ампак само будите позорно на тисто место, да че би се стисна, вас би заболела, ме разумете? Ја. Тори не се држат за прстни кош, ампак само будите позорно на тисто место в прстен кош, кер вас пач заболи, ко се стиснете, про? Ја, хвала. Окей, зај па опазуема то. Ја. Лато зачнем? Ја просим. Окей. Ја просим. Ја, ја. Окей, пробајте се стиснете. Ја, ме скорнич не боли. Добро. Скорнич. Добро. Ја. Задоволна? Ја, зело сам, а лако потем штевилко вас лакше покличам. Ја, в огласи, бо моја телефонска штевилка, па ме лако за карколи, бисто потем покличате. Ја, најлепша хвала. Хвала сте покличала. Хвала. Hvala lepa, nasvidenje gospe Dorici. Torej, med oglasi in po oddaji se bo zavrtela številka Borisa Sposavskega, tako da vsi, ki boste želeli, boste lahko potem klicali na njegov telefon, da vam bo tudi naprej lahko pomagal lajšati bolečine. Zdaj pa pozdravljam naslednjega gledalca v našem studiju. Dobar večer, kdo je z nami? Halo, se slišimo, dobar večer. Dobar večer. Dobar večer, kdo je z nami? Alenka iz Velenja. Gospa Alenka, izvolite, prepuščam vas Borisu, da mu zaupate svoje težave. Dobar večer. Dobar večer. Jaz bi pa za nogo vprašala za trno peti. Za trn peti? Ja. Ko stopite, vas zaboli, ne? Ja, zelo. Dobro. Zelo. Vas pa zdaj ne boli, če moste nogo dvignjeno, ne? Ja, tudi zdaj me je začelo boleti, mislim, zadnji teden. Drugač, sploh če malo obremenjujem, a ne, pa ostanem, sploh ne morem stopiti na peto, ampak samo na prste. Razumem. Pa počasi razhodim, a ne, pa sam so bolečina skozi prisotna. Glede, vi zdaj, ko sedite, ne? Stojim zdaj, stojim. Stojite, se lahko sedite? Ja. Prosim, lahko sedem, ja. Aha. Ste? Ja. Zdaj, če imate nogo, recimo, prikrižano, kakorkoli dvigneno, vas boli v tem položaju ali ne? Ne. Če se s peto ne dotikate, vas ne boli? Ne, ne. Dobro, bo pa dva kmerima. Mejte zdaj nogo, recimo, malo pač dvigneno, da se s peto ne dotikate, tal? Ampak vi veste sigurno, da če bi zdaj stopla gor, kak vas bi bolelo, ne? Ja, vem. To veste, ne? Ja. In zdaj bojte sam pozorno na to, torej zmislim, bodi se pač tam pri peti in, ne, počakajte, da jaz nekaj naredim, potem bom pa probala stopiti gor, prav? Prav. Ok, lahko začnem? Ja, lahko. Nogo ima se dvigeno, ne? Ja. Dobro. Pazume za to. Ja. Dobro, probajte stopiti na nogo. Ja,
Malo manje, ja. Malo manje. Dobro, sedite se nazaj, oziroma spet dvignite nogo. Zdaj pa imejte v mislih samo to, da je še neki preostanek ostal, ne? Tako. Dobro, opazujemo to. Torej, zdaj ne obremenjati noge, samo imejte v mislih, da pač, ko bote stopla, da bo spet zabolela to, kak se zdaj probala, ne? Pa bomo probala, ko bom rekel. Ok, probajte zdaj. Ja, malo manje, ja. Je še manj, ne? Ja, ja. Koliko je še ostalo, v bistvu, bolečine, tak? Ja, tako, malo manj kot polovica, no. Malo manj kot polovica. Tako lahko rečem, ja. Gremo še enkrat, zdaj, če zdaj v zadnjem, zdaj bomo še enkrat isto izvedla, če prijema, do konca prijema, če ne pa, v bistvu, ker tu vodaj smo se pač odločili, da ne bomo zdaj, ne, raztegovali, ne vem koliko, ne? Ok, lahko še enkrat, dvignite nogo. Ja. Pa imejte v misli ta preostanek, ki ste ga zdaj na zadnje občutva, da to se še čuti, ne? Dobro? Ja. Ha, opazujemo to. Dobro, probajte zdaj. Ja, skoraj zginilo, ja. Skoraj zginilo, ne? Ja.